Torej, v tem tutorialu bom predstavil, kako se izbrani fotografiji doda efekt vinetiranja. Torej, odpremo fotografijo, ki želimo urejati in ji bomo dodali tale efekt. Torej, dodali smo prehoden temni rob okoli fotografije. S tem usmerjamo pozornost opazovalca v del fotografije, ki ni potemnjen. Torej, kako to narediti? Gremo sem dol, ko imamo odprto fotografijo, imamo torej samo en layer. Gremo sem dol na Create new layer, torej ustvari novi layer. Sem dol izberemo, kliknemo na tale črno-beli kvadratek, da se nam spet pojavita črna in bela barva. Kliknemo na tale telepuščico, da je bela v spredju, torej bela barva je sedaj izbrana. Gremo sem gor, izberemo tole lonček za polnilo in kliknemo na fotografijo. S tem je novi layer bil zapolnjen z izbrano belo barvo. Nato gremo gor na Filter, Distort, Lens Correction. Odpre se nam novo okno, kjer v rubriki Vinjet pod Amount potegnemo tale kurzor v levo. S tem dobimo temni rob. Če želimo povečati beli del, potegnemo tale spodnji kurzor v desno oziroma v levo, če želimo pomanjšati belo površino. Ko smo zadovoljni, kliknemo OK. Sedaj imamo ustvarjeno vinjet, ki pa dejansko ne prepušča spodnjega dela, spodnjega lejera. Da dosežemo to, gremo sem gor, kjer piše normal, kliknemo na tale zavihek in izberemo Multiply. S tem dejansko program prepušča vse bele točke na izbranem lejeru, torej postanejo prosojne, vse temne točke pa ostanejo vidne. Torej s tem dejansko je bolj vidno, kar je pod lejerjem, ki je izbran pod Multiply opcijo. Torej, tako smo na hitro, hiter in enostaven način ustvarili efekt vinetiranja. Upam, da ste se naučili kaj novega in se slišimo prihodnjič. Čau.